Druga Mojzesova knjiga, 32. poglavje. In ko je videlo ljudstvo, da se Mojzes obotavlja priti z gore, se zbere množica k Aronu in ga ogovori: Vstani, naredi nam bogove, ki naj gredo pred nami. Zakaj tistemu možu Mojzesu, ki nas je odpeljal iz egiptovske dežele, ne vemo, kaj se mu je prigodilo? In Aron jim veli: Izderite zlate obodce, ki so v ušesih vaših žen, sinov in vaših hčera, in jih prinesite k meni. In odtrga vse ljudstvo zlate obodce, ki so jih imeli v ušesih, in jih prinesejo k Aronu. On pa jih vzame iz njihovih rok in jih upodobi z dolbilom in napravi iz njih zlito tele. In reko: To je tvoj Bog, o Izrael, ki te je pripeljal gor iz egiptovske dežele. In ko Aron to vidi, se zida oltar pred njim in razglasi rekoč: Jutri bodi praznik Gospodu. In zjutraj vstanejo zgodaj in darovali so žgalne in prinesli mirovne daritve, in ljudstvo je sedlo jest in pit in vstalo igrat. Tedaj veli Gospod Mojzesu: Pojdi, stopi dol. Zakaj tvoje ljudstvo, ki si ga pripeljal iz egiptovske dežele, se je skazilo? Hitro so zašli s pota, ki si jim ga zaukazal. Naredili so si ulito tele in se poklanjali pred njim in mu darovali, govoreč: To je tvoj Bog, o Izrael, ki te je pripeljal iz egiptovske dežele. In reče Gospod Mojzesu: Videl sem to ljudstvo in glej, trdovratno ljudstvo je. Sedaj torej me pusti, da se vname moj srd zoper nje in jih pokončam, tebe pa storim v velik narod. Mojzes pa milo prosi Gospoda, svojega Boga, govoreč: Zakaj, o Gospod, se vnema tvoj srd zoper tvoje ljudstvo, ki si ga peljal iz egiptovske dežele z veliko močjo in z mogočno roko? Zakaj naj bi govorili Egipčani: Za nesrečo jih je izpeljal, da jih pomori v gorah in zatres površja zemlje? Obrni se od togote svojega srda in žal ti bodi hudega zoper svoje ljudstvo. Spomni se Abrahama, Izaka in Izraela, svojih hlapcev, ki si jim prisegel pri sebi in jim rekel: Pomnožim vaše potomstvo, kakor zvezde na nebu, in vso to deželo, ki sem o njej govoril, dam vašemu zarodu, da jim je v dedno last vekomaj. In žal je bilo Gospodu hudega, o katerem je bil govoril, da stori svojemu ljudstvu. In Mojzes se obrne in stopa dol z gore, držeč dve plošči pričevanja v svoji roki. Plošči popisani na obeh straneh, na tej in na oni strani je bilo pisano. In plošči sta bili Božje delo in pisava je bila Božja pisava, vdolbena v plošči. In Jozue, ko je začul krik ljudstva, ki je ukalo, reče Mojzesu: Bojno vpitje je v taboru. On pa reče: To ni glas takih, ki ukajo zaradi zmage, ne glas takih, ki vpijejo po boju. Glas prepevajočih slišim jaz. In zgodi se, ko se približa taboru in zagleda tele in ples, da se razsrdi in vrže plošči iz roke in ju razbije pod goro. In vzame tele, ki so ga bili naredili, in ga sežge v ognju, in ga zdrobi v prah in iztrese v vodo, in jo da piti Izraelovim sinovom. In Mojzes reče Aronu: Kaj ti je storilo to ljudstvo, da si nadnje pripravil velik greh? Aron pa reče: Ne razvnema naj se jeza mojega Gospoda, saj poznaš ljudstvo, da je hudobno. Rekli so mi namreč: Naredi nam bogove, ki naj gredo pred nami. Zakaj tistemu možu Mojzesu, ki nas je pripeljal iz egiptovske dežele, ne vemo, kaj se mu je prigodilo? Jaz pa sem rekel: Kdo ima zlata? Odtrgali so si ga in mi dali in vrgel sem ga v ogenj in izšlo je to tele. In Mojzes je videl ljudstvo, da je razozdano, kajti Aron ga je spravil v razozdanost, v škodoželjen zasmeh pri njegovih sovražnikih. Tedaj se postavi Mojzes med vrati v tabor in kliče: Sem k meni, kdor je Gospodu na strani. In zberu se k njemu vsi Levijevi sinovi. In jim veli: Tako pravi Gospod, Izraelov Bog.
Pripašite vsak svoj meč in pojdite sem ter tja, od vrat do vrat v taboru in ubite vsak svojega brata in vsak svojega prijatelja in vsak svojega soseda. In storili so Levijevi sinovi po Mojzesovi besedi in padlo jih je tisti dan izmed ljudstva blizu 3000 mož. In Mojzes reče, posvetite se danes Gospodu, da vsak proti svojemu sinu in proti svojemu bratu, da pripravite danes blagoslov nad sebe. In zgodi se drugega dne, da reče Mojzes ljudstvu, pregrešili ste se z velikim grehom in sedaj hočem iti gor Gospodu, morda dosežem spravo za vaš greh. Vrne se torej Mojzes v Gospodu in reče, ah, pregrešilo se je to ljudstvo z velikim grehom, ko si je naredilo Boga iz zlata. In sedaj, o, da bi odpustil njihov greh. Če pa ne, izbriši me, prosim, iz svoje knjige, ki si jo pisal. In Gospod reče Mojzesu, kdorkoli je grešil zoper mene, njega izbrišem iz svoje knjige. In sedaj pojdi, vodi ljudstvo tja, kamor sem ti povedal. Glej, moj angel pojde pred teboj, ampak v dan svojega obiskovanja bom na njih kaznoval njihov greh. In Gospod je udaril ljudstvo, zato ker so naredili tele, ki ga je napravil Aron.